Najbolj skrivnosten in javnosti nepoznan poklic v policiji je zagotovo delo pripadnika specialne enote. Gre namreč za skupino delov policistov, ki se nerada izpostavlja v javnosti. Prikrivanje identitete policistov specialne enote je v bistvu namenjeno zaradi tega, da bi policisti ne bili izpostavljeni raznim grožnjem ali pa šikaniranjem v svojem prostem delovnem času, grožnjem njihovih družinskih članov zaradi deli nalog, ki jih pač v službi upravljajo. Glede na to, da izvajajo postopke z storilci hujših kaznivih dejanj, tukaj so tudi vezane organizirane kriminalne združbe, se bi te kriminalne združbe lahko tudi maščevale policistom z pač grožnjo ali pa karkoli vezano za njega osebno ali pa njegove družinske člane. Čeprav korenine specialne enote slovenske policije segajo v 70. leta 20. stoletja, kljub temu nekateri še danes niso dobro seznanjeni z nalogami rdečih panterjev. Najpogostejše operativne naloge, ki jih izvaja naši policisti, so v bistvu prijetje storilcev najhujših kaznivih dejanj v sodelovanju s kriminalistično policijo, potem pa varovanje določenih oseb, objektov, varovanje najvišjih državnih predstavnikov, tujih in domačih, varovanje prevozov vrednostnih pošiljk in pa nevarnega blaga. Ponavadi vsi, ki slišijo recimo specialna enota, se pač vsi omejijo na delo oddelka za operativno delovanje, to je torej prijetje storilcev, uporaba helikopterja in raznih specifičnih tehničnih sredstev. Vendar pa naša enota upravlja naloge tudi z področja protibombne zaščite in bombnih preiskav in te naloge izvaja oddelek za protibombno zaščito. Oddelek za protibombno zaščito, ki je specifičen spet po strukturi, po policistih, po opremi, ki jo uporabljajo in so popolnoma drugačni kot pa ostali policisti v specialni enoti. Tudi sama struktura, izobrazbena struktura policistov v oddelku za protibombno zaščito je bistveno postavljena bistveno višji, saj je približno 80% delovnih mest v oddelku se zahteva visoka strokovna izobrazba in le v manjšem delu srednješolska izobrazba. To pa zaradi tega, ker so pač tudi naloge, ki jih izvajajo, toliko specifične in zahtevajo dost strokovnega znanja z različnih področjih delovanja policije, pa tudi nasplošno. Kar se tiče pa oddelka za operativno podporo, to je pa oddelek logistični, ki zagotavlja materialne pogoje za izvedbo operativnih nalog in pa materialne pogoje za izvedbo usposabljanj. To pomeni, glede na to, da izvajamo usposabljanje vsakodnevno, v bistvu pogoje zagotavljajo za vsakodnevno delo in pa zagotavljajo pogoje za izvedbo operativne naloge tako za protibombno zaščito, kot tudi za oddelek za operativno delovanje. Življenje pripadnika specialne enote je podrejeno nenehnim vsakodnevnim urjenjem. Usposabljanja so dokaj pestra, želimo pač izvajati različne aktivnosti, tako da iz področja taktike, iz področja oborožitve, vaje v streljanju, iz področja posameznih specialnosti, kot so potapljanje, alpinizem, jamarstvo in tako naprej. Vsem sklopom teh znanj in veščin, ki jih pridobijo v sklopu usposabljanja, pa so potem maksimalno pripravljeni za izvajanje operativnih nalog, ki se lahko zgodi kadarkoli in v okoliščinah, na katere mi ne moramo biti vnaprej seznanjeni, kaj in kje se bo kaj dogajalo. Postati njihov pripadnik je dosežek, s katerim se lahko pohvalijo le redki. Pri kandidatih, ki želijo priti v našo enoto, je nekje osip 90%, tako da od tiste prve želje in pisanja prošnje za sprejem v našo enoto je nekje 9-10% kandidatov uspešnih, ki so po končanem selekcijskem postopku premeščeni v specialno enoto. Kot je še povedal pomočnik poveljnika specialne enote Milan Pleško, pa se je med temi srečneži, verjeli ali ne, v preteklosti znašla tudi pripadnica nežnejšega spola.